Lep dober večer. Naj vas nocoj v imenu naše ustanove nagovorim zgolj s pozdravnimi besedami. Kot rojeni Slovenkračanki mi je zelo dobro znano, s kakšno svojstveno karizmo je Karel Pečko vsa leta vodil umetnostni paviljon, kasneje galerijo, kot eno osrednjih kulturnih institucij, ter kakšen ugled je mesto Slovenjgradec na osnovi njegovih prizadevanj takrat pridobilo ne samo v slovenskem, temveč tudi v mednarodnem prostoru. Ta fotoesej je avtorica Draga Punc gradila vrsto let in ob beleženju dogajanja v mestu ter skozi osebna poznanstva in prijateljstva je zgodba razstave nezavedno nastajala. Če je Draga Punc kot fotografinja podpisana pod ta fotoesej, zagotovo lahko rečemo, da je Josip Jocko-Šuta režiser in dramaturg razstavljenega fotografskega gradiva. Prodorna in svojstvena komunikacija ravnatelja Karla Pečka je rodila vrsto anekdotičnih prigodb in zgodb. In tudi zadnji dnevi intenzivnega sodelovanja z obema avtorjeva bodo v spominu mene osebno in kolegice Nike, s katero sva poskrbeli za tehnično plat razstave, ostali kot zelo zanimiva epizoda. Sosledje številnih okoliščin je pripomoglo, da je minilo skoraj 2 leti od ideje do realizacije te razstave in veseli smo, da je lahko danes delimo z vami. Sedaj po besedi povabim Josipa Košuto, da podobam nekega življenja doda še širši okvir skozi besede Karla Pečka. Spoštovani, tak večji nagovor bom skušal narediti, tako da bo pasal k razstavi. Tam je napisano v podnaslovu razstave Podobe nekega življenja doktorja Sušnika misel, da ga je Pečko nagovarjal, da ga je Sušnik Pečka nagovarjal, da naj vendarle pride v fabriko, ker paše vanjo, kakor riba v vodo, ker je kovač. Danes vem, da so ta leta fantastičen svet in bolje razumem, zakaj si večina ljudi v zrelih letih v sanjah želi nazaj v otroštvo. Vendar z mano ni tako. Ko rečem otroštvo, se svojim hrepenjenjem nimam kam vrniti. Ni ga bilo otroštva. Nisem ga imel. 6 let sem bil star, ko je oče naredil samomor. Se spomnim, strašna revščina. Nič nismo imeli. Najmlajša sestrica Marica v nobene šole ni mogla. Kako smo se prebijali, ve samo mati. Vseh nas 4 je držala po konci s tistim, kar je imela pa ni nič. Ostalo je njeno pismo zloženo v popolnem obupu. Da bi ji pomagal, sem šel za pastirja. 12 let sem imel in 20 krav. V šoli sem bil odličnjak, a me nikjer niso hoteli vzeti v uk. 14-leten brezposeln sem dobil delo v kamnolomu. Z garami sem vozil kamne. Ledena Bistrica, razbijanje skal, tovorjenje s garami. Nikoli nisem zagoval, ker je bilo še nekaj, kar je res strašno. Biti brezposeln. In potem, ko so me vzeli na žago in sem bil pod streho, zunaj pa veter, dež in sneg, in potem, ko so me iz sezonca za stalno vzeli za priučenega kovača na Muti, ko sem prišel na toplo. Kaj bi si človek sploh lahko želel še več? Kako bi si sploh lahko upal na še kaj boljšega? Na vse te zatajene krike ranjene duše pride presenetljiv komentar. Svoje življenjske zgodbe, kakršnakoli je že bila, nikoli nisem razumel kot usojenost na trpljenje, kot kazen za greh. Živel sem prepričanju v veri, da je živeti čudež. Najprej sem zato sploh lahko preživel.
In potem dve slikarski, ena o gori in dolini in tista glavna o galeriji in mestu. Če znaš portret namalati, potem boš dober slikar. Portret, to je čudež vseh čudežev. Pišem z desno, z orodjem, s kladivom, s kleščami, sem dela vešč z levo. Slikam pa z levo in z desno. Zelo povedno, če lahko komentiram. Dolina je zato, da je gora še lahko gora. Dolina goro omogoča, vzpostavlja in obratno. Uršlja je oblisk. Vse, kar je okoli nje, je le interpretacija in je takšno, kot je, le zaradi nje. Vzpostavljeno je bilo gibanje. Gibanje za galerijo. Pripeljati svet v mesto ni mala stvar. Ne moreš povabiti sveta v mesto, ki ga nažira rak. Ni bila dovolj samo galerija. Pokoj je bil zdravo mesto, od fasad do najbolj banalnih komunalnih stvari, kakor so recimo javna stranišča. Fasada je ogledalo, del harmonije v strnjeni vrsti. In smo uredili pročelja v mestnem jedru. Svet se je čudil, navduševal. Zraven, na Koroškem, zraven, mi je prešepetaval dr. Suši. Vi bi pasali v Puštanj k fabriki, kot riba v vodo, ker ste kovač. Jože Tisnikar je za Slovenj Gradec in še za mnogo več in širše kriterij. Merska enota za slikarstvo. Karel Grečko je bil njegov mentor, učitelj, ki pa je vse skozi vedel in čutil, da se kljub vsem svojim znanju in življenjskim izkušnjam tudi skozi smrt s Tisnikarjevo močjo izpovedi in sporočila ne more primerjati. A, kakor bi rekel Ulaj, smrt je ultimativna, življenje je absolutno. Kjer je Pečko visoko in nad in praktično nedosegljiv, ni njegov slikarski opus, niso njegove slike. Nedosegljiv je v onem drugem, v življenju, a ne v tem, kar je življenje delalo z njim. Čeprav je bilo tega hudo, veliko in preveč, temveč v tem, kar je on naredil iz njega, kar je on za življenja storil za Slovenj Gradec, s tem, ko je mislil svet in Slovenj Gradec v njem. To je neprecenljivo in to je nedosegljivo. Med drugim to, da je z osebnim podpisom jamčil za najeti kredit za novogradne galerije in je z njo mesto postavil na zemljevid sveta, mesto, ki je z njim in zaradi njega postalo mesto glasnik miru. Kaj bi si človek v naših časih še posebej sploh lahko želel še kaj več? Zdaj bi pa še bi poprosila gospod Drago Puc, da pove, deli svoje misli z nami. Prosim. Vsem kao. Najprej se vam mi zahvalila, da ste nas prišli počastiti z obiskom vsem nevarnostim bolezni in nekakvim sanitarnim inšpekcijam. Zahvalila se bi knjižnici, ki je z veseljem uresničila ta projekt, za katerega nisem vedela, po vseh teh letih, 4 in koliko so ga pripravljali, k sreči za zelo tenkočutno roko Jocota Josepa Košute. Sicer bi jaz verjetno sama preomagala. Hvala ti za skrajno potrpežljivost in res tenkočutno branje
mojih slik, tako kot pa Pečkotovega življenja. Mislim pa, da gre moja zahvala tudi samemu portretirancu, ki je bil nekakšna ikona, z njim sem, mislim, ves čas, dokler je živel, ga nismo pogrešali, nismo niti vedeli zanj, ko pa je Pečko se poslovil, smo kar naenkrat ugotovili, da je bil velik faktor mesta, ki je res držal mesto po koncu na eni veliki ravni kulturni. Bil je tudi predstavnik generacije, ki ga je življenje izkušalo na mnoge načine, nikoli ni klonil, tako kot veliko ljudi njegove generacije, koncev je šlo od, če gledamo prve svetovne vojne, tako rekoč do druge in še naprej. Ljudje so ustrajali, so bili pokončeni, niso se vdajali za drugtine, niti lepih besedem niso popuščali in moram reči, da zelo mi je žal, ves poklon vsem njegove generaciji in kajti vsa ta bolezen je zdaj ta generacija žrtev, prva žrtev bila korone in mislim, da teh pokončnih ljudi še dolgo ne bomo doživeli v takem zanosu, kot so živeli te naše starši. Med drugim sem tudi z te bolezni izgubila mamo, ki je bila podobno močan lik, ni odstopala načelna, kar neznansko pogrešam, tako kot pri profesorja Pečka, tako kot moje mame in si želim, da nas bi bilo čim več, ki bi ostali pri svojim in se ne pustili takim in drugačnim manipulacijam, ki se nam današnji dogajajo premočno in preveč, glede na to, da je pač medijsko možnosti veliko. Še enkrat najlepša hvala vsem in mislim, da več kot to ne znam povedati. Ja, da nema plus tebi, pa tako absolutno, ne. Če ne bi bilo tebe, ne bi bilo zdaj te moje zadrege, kaj reči, ne. Res ti hvala, da si bil potrpežljiv, ker verjamem, da sta tudi par mesecev imela hude debate, da sta izluščila njegovo bistvo, ki ga pa vedno skriva pred nami. Ne? Nikoli se nas ni mislil, da lahko nek tak gospod Pečko ima tudi hude slave, tako žalostne strani življenja. Hvala vam vsem skupaj še enkrat. Sem pa kar malo danjena, no in dinjena, da nam je uspel ta projekt.